Ce l'ha? Colombo Jajce, znameniti kozarec v obliki pravzaprav jajca. No, tukaj se spominja na kozmična jajca. Spominja na prapočelo življenja na zemlji, ko zemlja dobi ljuno, dobi privlačnost. In ta privlačnost postane vibracija in iz vibracije pravzaprav iz oma nastane življenje. Medtem ko je naš Kolumb, ko je osvajal Ameriko, je najdel en razlog, da je pomiril mornarje in rekel, tukaj tisti, ki bo položil jajce, tisti bo zmagal. No in so poskušali dneve. In Kolumb je bil praktično šel, bil pokažite profesor. No danes, tudi jaz osebno, postavim jajce popolnoma samostojno, lahko. Če uporabim lepilo misli. Medtem, ko je je udaril in je ostalo. No, spominja seveda na vibracijo, spominja na tudi del pitja, ki moraš malo popiti in do konca, da lahko kozarec ostane. Izdelan v ročni tehniki Karakleja, mojstrov Rogaške Slatine, in spominja tudi še enkrat ponovim na kozmično jajce in na jajce belega boga Belina, katerega smo mi pred 3000 leti še častili. In tu tudi smo naši predniki izmislili belo barvo, ki je simbol boga, belo oblačilo, bled, bilje, Belin in vse te besede, ki so tudi v italijanščini, ki je belo, pomenijo na čistočo energije, človeške energije in človeškega duha. Tako.